Juhuhu! Pozdravljeni, verjetno me vsi poznate. Jaz sem Kekec, seveda. Ravno sem se vrnil iz daljnih krajev, kjer so hribi veliko višji kot v naših koncih. Namreč bil sem v daljni deželi, Kitajski. In moram vam povedati, da tam pišejo čisto drugačne črke kot mi. Takšne črke, ki jim sploh ne rečejo črke, ampak pismenke. Ja, zanimivo se je bilo učiti, govoriti in pisati njihov jezik. Ampak seveda sem se zelo dobro naučil obojega, ker če človek nekaj rad počne, se tistega zelo hitro priuči. A kako dolgo sem bil na Kitajskem, se sprašujete? Ja, res zelo dolgo. Cele 3 mesece. Saj res, a veste, da Kitajci drugače štejejo leta kot mi? Sedaj se bo pri njih malo začelo leto tigra in zaradi tega... 我的妈了呢？我的金箍棒怎么把我送到这儿呢？ poglejte, pa saj to je veliki opičji kralj Sun Wukong, mojster borilnih veščin in mitična legenda celotne Kitajske, ki ima veliko moči in zna leteti. Njegove zgodbe si lahko preberete v znani kitajski knjigi z naslovom Potovanje na zahod. Mogoče vam kdaj povem kakšno njegovo zgodbo iz te knjige. 我既然在这儿，我就来给你们讲个故事，叫做花木兰的故事，想听吗？ veliki mojster bi nam rad povedal eno kitajsko zgodbo, ki se imenuje Mulanina zgodba. Mu prisluhnemo? Nič se ne bojte, glede na to, da obvladam kitajsko, vam bom prevedel vsako njegovo besedo. No pa začnimo.北魏年间，有一个名叫花虎的将军，他在战争中受了重伤，回老家养病。 V času dinastije Severni Wei je živel general po imenu Hua Hu. Mnogo let se je hrabro boril za cesarstvo. Med bojevanjem je bil hudo ranjen in se je zato vrnil v rodni kraj, da bi okreval.花虎有2个孩子，大女儿花木兰，二女儿花木莲。 Nekaj let kasneje se je ustvaril družino in rodili sta se mu 2 hčeri. Najstarejša z imenom Hua Mulan in mlajša Hua Mulien. 花木兰从小活泼好动，缠着父亲学了不少武艺。她天天苦练功夫，渐渐地，连父亲花虎也不是她的对手了。 Hua Mulan je bila živahna in aktivna že od malih nog. Že zelo zgodaj je prosila očeta, če bi učil borilnih veščin. Vsak dan je trdo trenirala in postopoma in v bojevanju ni bil kos niti njen oče. 这年，木兰17岁，长成了一个如花似玉的大姑娘，武艺也更加精进了，手中一把剑，射得出神入化。 Tako je, ko je Mulan dopolnila 17 let, je postala ljubko dekle, lepo kot najlepši cvet. Z vsakim dnem je bila spretnejša v borilnih veščinah in v vihtenju meča.一天，父亲带着他2个女儿到河边钓鱼。 Nekega dne je oče Hua Hun peljal svojih hčeri na ribolov. 他们坐在河岸上，一边钓着鱼，一边欣赏着河岸的景色。 Sedeli so na bregu reke, lovili ribe in uživali v prelepi pokrajini.不一会儿，木兰的鱼儿就上钩了。 Mulan je čez nekaj časa ujela ribo.
这可真是一条大的鱼啊！花虎看着钓上了鱼，乐呵呵地说 Ha, kakšno ogromno ribo si ulovila, je oče dejal Mulan in se zraven radostno smejal. 花莲见了，也开心地说道：“我们快拿回家去，让妈妈给我们做好吃的鱼肉吧。” Julian jo je videla in veselo rekla: Hitro jo odnesimo domov, da nam mati iz nje pripravi okusno večerjo. 木兰看看天，天色已经渐渐暗了下来，于是笑眯眯地对妹妹说：“你这个馋嘴猫。” Mulan je pogledala v nebo, ki je postalo vedno bolj temno, se nasmehnila in rekla sestri: Ti požrešnica. 不过好吧，现在天色也不早了，是该回家了。母亲还在家等我们呢。 Ampak dobro, čas je že, da gremo domov. Doma nas že čaka mati. 于是花虎收拾好渔具，带着2个孩子钓的鱼回家去了。 Tako je Huahu pospravil svojo ribiško opremo in odšel domov z obema otrokoma in ribo, ki jo je ujela Mulan. 他们刚走到村口，妻子就出来迎接了，一家人说说笑笑的往家走。 Na začetku domače vasi jih je pričakala mati in skupaj so veseli odšli domov. 就在这时，远处忽然传来一阵急促的马蹄声。 V tem trenutku se je v daljavi zaslišal topot podkev. 花虎心中猛地一惊，心想：最近听说朝廷要和柔然人打仗，难道是战书来了？ Oče se je spomnil na neprijetno vojno. Prestrašil se je in pomislil: Pred kratkim sem slišal, da se bo dvor uprl sovražnikom Rouranom. Mar to pomeni, da bom ponovno dobil poziv na udeležbo v vojni? 果然，战马在花家门前停下，送书信的人高喊：“花虎，花虎，快接战书！” In kot je predvideval, je tudi sam dobil pismo od cesarja, ki veleva, da se mora tudi on udeležiti vojne. Vojak, ki je delil pozivna pisma, je zavpil: Huahu, hitro pridite po svoj vojni poziv. 花虎赶紧迎上去，颤抖着双手接过战书。 Oče Huahu je hitro pohitel do vojaka in s tresočimi rokami sprejel vojni poziv. 送书信的人嘱咐花虎早做准备，然后又跃上战马，急促地奔向了远方。 V pismu je pisalo, da mora čim prej skočiti na svojega konja in zagalopirati proti bojišču. 爹爹，柔然人真的要攻到我们北魏了吗？木兰接过父亲手中的战书问。 Oče, ali nas bodo Rouranci res napadli tukaj, v našem severnem Weju, je vprašala Mulan, potem, ko je prevzela pismo iz očetovih rok. 是啊，花虎喃喃地说：“爹爹，我又要重返沙场了。” Bojim se, da res, je odgovoril Huahu in samemu sebi zamrmral. Ponovno grem v boj. 可你的伤还没全好呀，妻子担心地说。 Ampak nisi še popolnoma okreval, tvoje rane še niso zaceljene, je zaskrbljeno rekla njegova žena. 再说，你这么多年都没打过仗了，又上了年纪，能不能不去啊？ Poleg tega se že toliko let nisi boril v vojni in nisi več mlad. Moraš res oditi. 那怎么能行？我是军人，不能临阵脱逃。
Kako da ne, saj sem vendar vojak in se ne morem skriti pred vojno. 花狐严肃地说完，就急匆匆地拿起剑，激动地演练起剑法来。 Je odločno in jezno rekel Huahu in naglo vzel svoj meč ter ga poskusil zavihteti. 没想到，刚挥舞了一会儿，他就累得气喘吁吁， Še preden je naredil nekaj gibov z mečem, je že zadihano omagal. 腿也痛了起来。 Boleti ga je začela tudi noga, ki si jo je pred leti močno poškodoval na bojišču. 那条在战场上受过伤的腿，这几年一直忽好忽坏，有时候连走路都有点跛脚。 V zadnjih letih si jo je večkrat zdravil, a je zaradi nje še vedno šepal. 这下花虎自己也犹豫了，这样的身体，上战场别说杀敌立功了。 Potem je oče tudi sam ugotovil, da s takšno nogo resnično ne more v boj. 明白这是去送死，有损北魏的军威啊！ Ne samo, da ne bi mogel premagati nobenega sovražnika, ampak bi tudi stopal proti lastni smrti. S tem nikakor ne bi mogel pomagati svojemu cesarstvu. 事情就这么拖了下来，可是军情紧急， Od takrat naprej je postalo življenje za družino Hua zelo stresno. 没几天功夫，战术就不断的传来。 Ker se oče ni odzval na prvo pismo, so pozivi na vojno prihajali vedno bolj pogosto, saj se je vojna nevarno približevala. 花虎一家抽的连饭都吃不下了。 Cela družina je zaradi tega postajala tako zaskrbljena, da jim niti hrana ni več teknila. 木兰看到这种情形，心里难受极了。 Mulan pa je zaradi očeta v srcu čutila neizmerno žalost. 怎么才能让爷爷不去打仗呢？ Spraševala se je, kako bi lahko preprečila očetov odhod v vojno. 木兰思前想后，最后毅然决定， Nekaj časa je premišljevala o rešitvah, na kar se je trdno odločila. 自己要替父从军。 Namesto očeta pojdem v boj. 第二天一大早，木兰悄悄出了门。 Naslednjega dne je Mulan zarana potihem zapustila dom. 他买回一匹鬃马，配上新马鞍，又买了一身盔甲。 V mestu je kupila rjavega konja, nanj namestila novo sedlo in si kupila še vojna oblačila. 女扮男装，穿戴整齐后，回到了家里。 Preden je prispela domov, se je preoblekla v vojaka in tako popolnoma prekrila, da je dekle. 华将军在家吗？木兰装模作样的敲门问。 Je general Hua doma, je dejala Mulan in se pretvarjala, da je hrabri vojak. Močno je potrkala na vrata. 这位小英雄是？ Pogumni mladenič, vi pa ste? Je vprašal Hua Hu. 华虎看着门口的年轻人，心里不禁赞叹：多精神的小伙子呀，简直就是当年的自己。 Oče je pogledal mladeniča na vratih in zavzdihnil. Kako poln energije je ta mladenič. Točno tak je, kot sem bil jaz včasih. 不知道为什么，花虎对这个年轻人特别有好感。 Ni vedel zakaj, ampak je do vojaka čutil neko posebno naklonjenost. 哦，华伯父您好，
我是你以前的战友王运的儿子王飞。O, stric Hua, pozdravljeni. Jaz sem Wang Fei, sin vašega nekdanjega soborca Wang Yuna. 我替爹爹去打仗，顺便来你家里拜望拜望。小伙子向花虎施礼说。 Namesto svojega očeta odhajam na bojišče, pa sem se mimogrede ustavil še pri vas, da vas pozdravim, je rekel in se mu priklonil. 王允是花虎当年征战时的好朋友。 Wang Yun je bil Huahujev najboljši prijatelj iz časa bojevanja. 花虎曾不止一次给木兰讲他们的故事， Doma je oče večkrat pripovedoval o njem. 所以花虎听完深信不疑，并热情地把王妃迎接了到家里，问这问那。 Zato je mladeničevim besedam verjel in vanj ni podvomil. Navdušeno ga je povabil v hišo in ga veselo povpraševal o njegovem življenju. 王妃对花虎所提出的问题一一做了回答。花虎问起武艺、兵法，王妃全都对答如流。 Spraševal ga je o življenju njegovega očeta, o borilnih veščinah in o metodah vojskovanja. Mladi vojak je na vsako vprašanje spretno odgovoril. 这下可把花虎高兴坏了，他拍着王妃的肩膀，大加赞赏。 Ob vsem poslušanjem je postal Huahu tako vesel, da je Wang Feja potrepljal po rami in glasno dejal. 我要是有你这么个儿子，做梦都要笑醒。 Če bi jaz imel takšnega sina kot si ti, bi se mi še v sanjah smejalo. 会要儿子吗？女儿就不行。 Ali šteje samo sin, hči pa nič ne pomeni. 王妃突然变了腔调，赌气把帽子摘了下来。 Je mladi Wang Fei nenadoma spremenil ton in užaljeno snel vojaški oklep. 哎呦，花虎这一看，眼前站的不正是自己的丫头木兰吗？ Oh, oče je v trenutku prepoznal lastno hči. 这下可好，木兰不依不饶，说爹爹偏心，重男轻女，喜欢儿子。 Mulan je prizadeto in jezno očitala očetu, ker je nepravičen, ker si želi le sina. 还说爹娘和妹妹都没看出来自己是女子，她替爹爹去打仗，肯定没问题。 Nato je s pomirjenim tonom nadaljevala. Vidite, če me celo vi, moja lastna družina, niste prepoznali, ko sem bila preoblečena v vojaka, me tudi drugi ne bodo. Zatorej pojdem v vojno na mesto očeta. 华老爹被木兰说的无言以对，他看到木兰这么坚持，就只好什么也不说了。 Mulan je bila tako trdno prepričana v svoje besede, da je niti oče ni želel ugovarjati in je ostal brez besed. 木兰和父亲妹道别了， Mulan se je poslovila. 大家眼泪汪汪，依依不 Vsi 舍。 domači so močno jokali. 木兰的忍着眼泪，骑上马，头也不回的走了。 Mulan pa je komaj zadrževala solze. Skočila je na konja in odvihrala, ne da bi se ozrla nazaj.清晰的道路，设定一给自己踏实路，我最真实的表情，不愿意生活中掩饰真心不掩掩，爱我的人的样子。 我心中的自己，每一秒都愿意为爱放手去追寻。
寻找每一个真实的相信，寻在日方之处，我想要见证世界像更有了阳光，更有勇气的生命。我要懂得自己，每一天都相信我的越来越像我爱的自己，我心中的自己，每一秒都愿意为爱放手，这最先用心去珍惜，只有爱里才拥有自由气息，这是我对自己才有爱的决心。我要懂得自己，每一天都相信我的越来越像我爱的自己，我心中的自己，每一秒都愿意为爱放手，去追寻，去珍惜，去爱。放手，去追寻，用心去珍惜。木兰一路奔波，很快来到黄河岸边。 Mulan je jezdila vso pot do brega rumene reke. 浑浊的黄河水咆哮着滚滚向前。 Motna rumena reka je glasno bučala in se z izredno hitrostjo in močjo pretakala naprej. 木兰看着奔腾的河水，突然觉得增加了许多好气。 Mulan je gledala to mogočno reko in tudi sama v srcu čutila vedno večji pogum in moč. 这一路上，木兰结识了好几位战友，他们成了非常要好的朋友。 Na poti je Mulan spoznala veliko sobojakov, s katerimi so kmalu postali zelo tesni prijatelji. 这天又到做饭的时候了，可那帮男人哪懂这些呢？这不，他们又在喊木兰帮忙了。 Vsakič, ko je bilo potrebno pripraviti hrano, so jo fantje, ne vedoč, da je Mulan dekle, prosili, če jim lahko pomaga, saj je bila veliko bolj spretnejša v tovrstnih opravilih kot oni. 华老弟，快来帮忙！他们已经被烟熏得头晕脑胀了。 Brat Hua, pridi nam pomagat, poglej, od dima se nam že vrti, so jo moledovali. 哦，来了来了！木兰赶紧跑过去帮他们烧火做饭。 Sem že tu, je Mulan hitro prihitela do njih. 真奇怪，只见他把木柴一架，轻轻吹几口气，火就着了。 Kako nenavadno, naš brat samo postavi nekaj drv, jih zavrti, malo popiha in že zaneti ogenj. 只有你的呀，花老弟！另一个战友拍木兰的肩膀，夸奖说 Kako je dobro, da imamo takega mojstra med nami, so jo hvalili njeni tovariši in jo hlepljali po rami. 嘿，你们看花虎老弟秀气的模样，
Vojaki so radi zbadali Mulan. Ej, poglejte njegov nečni obraz. 不知道的，还以为是个女孩子呢。 Če ne bi vedeli, da je fant, bi celo mislili, da je dekle. 别说生火做饭，说不定连织布、缝衣服都会，又有战友斗小说。 Poleg tega ne zna samo kuhati kot dekleta, ampak tudi šivati, so se ji posmehovali. 会织布、缝衣服有什么不好？木兰瞪着眼睛问。 Kaj pa je to kaj takega, če znam šivati obleke in tkati, jih je odločno vprašala Mulan. 女孩子又怎么了？ In kaj, če bi bila dekle? 你们在外面打仗，身上穿的衣服、鞋子，可都是女人给你们做的呢。 Fantje se v boju borite, ampak vsa oblačila in čevlje, ki jih nosite, so vam pa izdelala dekleta in mame. 这下战友们都没话说了。 Zdaj so sovojaki umolknili. 他们想起了远方的母亲和妻子，他们早吃教育也都不容易啊。 Spomnili so se svojih mater in žena daleč stran, ki so vsak dan opravljale gospodinjska opravila in skrbela za vso družino, kar tudi ni tako enostavno. 战争开始了， Kmalu se je začela vojna. Ja. Opa. Ti. 木兰冲锋陷阵，奋勇杀敌。 Mulan se je zelo pogumno bojevala v prvih vrstah. 他的英勇很快得到了元帅的赏识，他替木兰做了小头领。 Eden izmed njenih sobratov je bil povišan do glavnega poveljnika in ko je videl, kako Mulan spretno premaguje sovražnike, jo je povišal v malega voditelja. 木兰把从小学到的用兵不刃之法用到战场上。 Mulan je uporabljala vojaške metode, katere se je naučila od očeta že v rosnih letih. 果然，一连打了好几次胜仗。 Njena četa je premagovala sovražnika po sovražniku. 花木兰的名字响遍了整个军营。 Kmalu je njeno ime odmevalo po vseh četah. 就连柔然人也知道了，北魏有一个漂亮的小将，作战勇敢，熟读兵书，非常有计谋。 Tudi Ravranci so izvedeli, da se na nasprotni strani za severni veji bori privlačen poveljnik, ki je zelo spreten v vojskovanju.北魏人一步步先进，柔然人一步步后退，退出了他们强将的土地。战争 Vojna je trajala 12 let in Ravranci so bili poraženi. 战争一连打了12年，柔然人终于被打败了。 Mulan se je lahko skupaj s svojimi sobrati zmagoslavno vrnila domov. 木兰他们可以得上回朝了，因为木兰在战场上表现非常英勇，
皇上就授予他大将军的称号，并留在京城做官。 Preden je odšla, je cesar zaradi njenega poguma in doprinosa cesarstvu podelil naziv najvišjega vojskovodja in ji ponudil mesto na dvoru. 木兰拒绝了皇上的赏赐，只要回家与家人团聚。 A je vse privilegije zavrnila, ker se je želela čim prej vrniti domov in biti ponovno s svojimi domačimi. Mulan se po veliko letih končno vrnila domov. Ko je njena družina zagledala, je bila neizmerno srečna. 她来到自己的房间，脱下军装。 Mulan je doma najprej odšla v svojo sobo in hitro odvrgla moška oblačila. 穿回自己当姑娘时的衣服，打扮得十分漂亮。 Nato se je lepo uredila in odšla nazaj ven. 她的部下看到她的这身装饰，都非常惊讶，想不到将军是个女的。 Iz hiše je stopila lepotica in njeni sobratje kar niso mogli verjeti, da je to v resnici njihov poveljnik, ki je v bistvu dekle.《花木兰》女扮男装、地父从军的故事很快被流传开来了。她孝敬父母，为国尽忠，又不爱慕荣华富贵的美好品德，很值得我们学习。
Zgodba o Mulan je šla iz roda v rod in vsi so pripovedovali o njeni zvestobi do družine, predanosti njeni domovini in o njenem neizmernem pogumu. 谢谢大家。 Hvala vsem!